To je bila ena močna želja, začela se Špelo kuhar, kolegico arhitektko in jaz, da ki imamo otroke, da se začnemo z otroci več ukvarjati. V bistvu je bil pa želja iz tega, da je naš prostor zelo slabo urejen in vedno slabši in da v bistvu moramo začeti delati pri otrocih. Cilj projekta je dolgoročni. Po našem mnenju bomo rabili vsaj 20-30 let, da bojo ti otroci, tisti, ki bojo rasli gor s tem znanjem in bojo zagotovili, da bomo imeli lepši prostor za življenje pa za delo. Absolutno. V eni fazi, ja, ampak kot pravim, ne, ko dijakom daš možnost, da se izrazijo, da povejo, da čutijo, da njihova beseda nekaj velja, da njihova čustva nekaj veljajo, občutki, želje, potem imaš zelo dobre sogovornike za naprej in to bi bilo dobro v celotnem urejanju prostora, da bi imeli boljše sogovornike, tako na politični ravni, kot strokovni ravni, kot na ravni investitorjev in uporabnikov. Nagrade se pa podeljuje tistim, ki otroke izobražujejo v prostoru in arhitekturi, ker nisem še omenila. Pomembno je ne samo delati na otrocih, pomembno je tudi delati na pedagogih, ker pedagogi bi lahko ta znanja sproti podajali naprej, vendar nekih pogledov, nekih znanj nimajo, zato delamo posebej na programu izobraževanja pedagogov. Vse delamo to volontersko. Začeli smo volontersko, še naprej delamo in se bomo trudili, ker vidimo v tem prihodnost. In ena potrditev je, da smo pred kratkim dobili povabilo na Dunaj, ker so opazili naš projekt in so navdušeni, do česa smo v 2,5 letih prišli. Ampak prišli smo do tega, ker delamo z entuzijazmom, ker vidimo, da moraš stvari prijeti v roke, jih narediti, ne jih kar nekje pač arhivirati, jamrati, o njih govoriti, ampak sprobavati. Delamo tudi kakšne napake, od tega se učimo in izboljšujemo, ampak vztrajamo na tem, ker projekt je res dolgoročen.